Hvala vsem, ki ste si ogledali prvi del vroče teme, torej vroča tema 1, kjer smo govorili o vetrnih elektrarnah, ki tahi burijo duhove po Loškem potoku. Poprašali smo tudi par občanov, kaj si oni mislijo o vetrnih elektrarnah. 4 leta nazaj sem se s svojo družino preselila v to prelepo dolino, ker moja mamica izvira iz teh krajev. In smo se z Ljubljane preselili zato, ker smo hoteli za svoje otroke imeti to prečudovito naravo. Na kar zvemo nekaj časa nazaj, da nam bodo tukaj, naj bi nam tukaj postavili vetrne elektrarne in smo proti vetrnim elektrarnam zato, ker naše prelepe narave ne bodo uničili, ne pustimo poseganja, takega poseganja, ki ga mislijo narediti oni v našo naravo. Da nam bojo cel park zrili, posekali vsa drevesa, živali pregnali, gor imamo totone živali, naselili smo risa, ne vem, koliko denarja smo za tega risa porabili, da je šel gor na park. Mislim, ne pustimo te naše prelepe narave, nikakor in ne. Celoten pogled na vetrnice ni zelen. Zelen ni nikakor iz tega razloga, ker toliko betona in toliko železa, ki gre za temelj vetrnice, celotna vetrnica naj bi bila nekje okoli 220 metrov velika, njen en sam krak naj bi bil 50 do 60 metrov velik, naj bi vsebovala okoli 250, mislim, da litrov, ne mi zdi, kdo poprav, če sem narobe povedala, 250 litrov olja za delovanje, ki je velika verjetnost izlitja tega olja, vsi vemo, kaj to pomeni za našo naravo, a ne, vodo, seveda je to Natura 2000, v glavnem vse skupaj, reciklaža te vetrnice, kako poteka, vemo vsi, da gre to, reciklaže ni, razrežejo, peljajo jo v Saharo, oziroma tam, kjer je pesek, naložijo po pesku in zakrijejo. Zdaj mi pa vi razložite, kako je lahko to zelena energija. In glede na to, da oni govorijo, da bo elektrika cenejša, naj mi povejo na kakšen način, kdo to zagotovi in kako se to zagotovi. Prosim, da župan, da pozivamo vsi naše ljudstvo Dragarske doline, da se župan prikaže in naj točno pove, kako bo to potekalo, kdo je dal to, kdo je dal dovoljenje, da se postavi merilna naprava na naš park, brez vednosti ljudstva, hočemo odgovore takoj in zdaj. Z možem sva se sem preselila letos v januarju, prav z razlogom, zaradi pač take lepe narave, smo se odločili v tako oddaljen kraj, in nam je bilo tle hudo lepo, nam je še vedno hudo lepo, na kar smo izvedli, da bodo res to, da mislijo tlele postaviti 7 vetrnih elektrarn, kar sem nas pa res zelo žalosti in nas je občina zelo razočarala, ker preden sva se mi dva sem preselila in preden sva mi kupila hišo sploh, sem jaz na občino poslala mail s vprašanjem, ali bo v bližini Drage vetrna elektrarna in mi je bil odgovorjeno, ne bo. Zakaj? Zakaj laži? Zakaj zavajanje? Bilo je še napisano, da v kolikor bo državna spremenila državni prostorski načrt, da bi se mogoče lahko med Travo in Srednjo vasjo izvajali meritve vetra in v kolikor bi bilo ugoden veter, da bi razmišljali tudi v tej smeri. Zdaj pred kratkim pa zvem, da to že počnejo eno leto delajo meritve. Torej so oni izvedeli to že prej. Zakaj so nam lagali? Če ne, mi tukaj hiše ne bi kupili. Zakaj? Potem pa želijo, da se mladi preseljujejo. Kako? Na kakšen način? Mislim, mi našega zdravja ne damo. To je zdravje zelo škodljivo. Je tisoče njena študija že, kako nizke frekvence vplivajo na srce. Jaz tudi imam težave s srcem. Kako bo to vplivalo na moje srce? Kdo mi bo moje zdravje povrnil? Depresija. Pa vse in depresija in slav in težavne te prebavne motnje, vse živo, vse živo. Ne nazadnje, tudi rak pride od vsega tega, ko je telo že toliko obremenjeno. Kdo nam bo to povrnil, to zdravje? Rada bi pa še nekaj dodala, ne? Glede na to, da neka ena taka velika, ena velika vetrnica rabi 30 nekaj metrov temeljna, gor vemo na pargu, da je sama skala, bo potrebno to minirati. In ker bo to minirali, mi smo pa tukaj koliko 500 metrov na dnu. 500 metrov, no? Kaj bo z našimi hišami, ko bojo to minirali? To se bo vse treslo, hiše nam bojo razpokale. Kdo nam bo tukaj povrnil denar?